Jaz sem deklica, deklica stonoga. Jaz imam več nog od lovca, ki stanuje sredi loga. Jaz sem deklica stonoga. Jaz imam več nog od leva, iz pragoznega brloga. Jaz sem deklica stonoga. Jaz sem deklica, deklica stonoga. Za me ni dovolj ena sama žoga. Jaz sem deklica, deklica stonoga. Potrebujem kar 100 žog za sleherno od svojih nog. Jaz sem deklica stonoga. Naša zemlja je okrogla, jaz pa gledam izza ogla, ker sem gromozansko dolga. Jaz sem deklica, deklica stonoga. Pesem žedoni iz roga. Jaz sem deklica, deklica stonoga. Jaz sem stonoga. Kdo od vas ve, koliko nog imam? No, a ne veste, koliko nog imam? No, povejte že. 100. Tako je. No, pa jih preštejmo. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 6, 8. Kaj? Kaj si rekla? Da po 5 pride 6. Kje neki? Po 5 pride 7, po 7 pa šele 6. No, štejmo še enkrat. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 6, 8, 9, 10, 11, 15, 16, 10. Že spet ti. Kaj se mi pa tako smejiš? Sprašuješ, kakšne številke so to? Haha, to pa so številke, ki sem si jih kar sama izmislila. 11, 15, 12, 13 izpustimo, ker 13 je nesrečna številka. Kako je učenost naporna. No, kje sem že bila? Aha, že vem. 14, 15, 17, 16, 18, 19, 10, 20, 1. Kaj pa ti tam v kotu rečeš? Da po 19 pride 20? Seveda, ampak to ni isto kot 10. Po 10 pride šele 20, po 20 pa 21. Ker pa je 21 predolga številka, jo skrajšam. In štejem takole naprej. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 6, 8. Že spet ti. Si rekla, da ne znam šteti več kot do 20. O, ti nesramnica ti, ti bom že pokazala. Jaz sem vendar svetovna prvakinja v športni disciplini. Imam največ nog na svetu in zato znam tudi šteti do 100, kar vam takojci tudi dokažem. 38, 10, 30, 12, 50, 11, 80, 12, 80, 95, 97, 96, 98, 99, 10 in 100. No, a vidite, da sem znala prešteti do 100? Ne, pravite, da ne znam. Veste kaj, zdaj se pa ne grem več. Dobar dan. Čevlje, prosim. Katero številko pa, prosim? 12 ali pa 14. Gospodična, čevlji številka 14 so za vas preveliki, čevlji številka 12 pa premehni, številka 13 pa bo ravno pravšnja. Ne 13, 13 nikar. 13 je nesrečna številka. Rejši 14
ali pa 40. Kakšne pa? Usnjene ali gumijaste? Steklene. Steklene? Ja, seveda. Jaz sem Pepelka in vi ste moj princ. Se boste poročili z mano, ko bom velika? A jaz? Hvala za prijazno ponudbo. Ampak veste, jaz sem že poročen in ponosen oče 17 pametnih in pridnih otrok. Sicer pa, kaj vam to vse sploh razlagam? To nima nobene zveze s čevlji. Gospodična, steklenih čevljev žal ne držimo, te najdete le v pravljicah. A tako, škoda. No ja, že vidim, da vi niste moj princ. No ja, če pa ne morem biti Pepelka, bom pa Ostržek. Prosim, dajte mi čevlje iz lubja. Iz lubja? Kaj pa je narobe z usnjenimi čevlji? Usnje je koža mrtvih živali. Ne maram se obuvati v kožo mrtvih živali. Gospodična, naša trgovina s čevlji je pač resna firma. Tukaj pač ne prodajamo teh vaših smešnih čevljev iz lubja. No, potem mi pa dajte čevlje z morske trave. Nikoli slišal. No, potem mi pa dajte čevlje s podplati iz vetra in z vezalkami sončne svetlobe. Te gotovo imate. Smrklja, nehaj si že enkrat izmišljati. Tukaj imaš gumijaste škornje in pika. Hurra! Saj ravno takšne potrebujem. Ti škornji so kot nalašč za v lužo. Kupim. Dajte mi 100 škornjev, prosim. Prosim, koliko? 100. Sem prav slišal. 100 škornjev? Ste gluhi ali kaj? Rekla sem 100 škornjev. Noro, neverjetno, nemogoče. Še nikoli ni nihče v naših trgovini kupi 100 škornjev naenkrat. Koliko pa to stane? Veliko. Je tole dovolj? Kje neki? To je veliko premalo. To je le bankovec za 10 evrov. Če boš hotela odnesti domov vso to gumo, boš morala prenesti še veliko takšnega denarja. Koliko pa? Trenutek, da izračunam. 100 škornjev to pomeni 70 parov škornjev. Par škornjev stane 10 evrov, kar znese za 70 parov, natančno 900 evrov. Goljufaš, to je vse, kar znaš. Kaj si vendar misliš, da mi ta mali ne znamo računati? Jaz vendar dobro vem, da 100 škornjev ni 70, ampak 40 parov škornjev. In če en par škornjev stane 10 evrov, potem 40 parov ne znese 900, ampak 300 evrov. In tole tukaj bo menda čisto dovolj. Gospodična, vse vam dam. Vam jih dam zastonj. Samo povejte mi, čemu sploh potrebujete 100 škornjev? Kaj ne vidite? Jaz sem vendar 100 noga. Paril bom nezavest. Mala moja, zbudi se, čas je že. Še malo, mami. Zamudila boš. Kam pa? V vrtec. Danes je to veliki dan. Danes greš prvič v vrtec. Ampak jaz nočem v vrtec. Rejši bi se šla igrat v vrt. Zdaj si vendar že velika. Zato moraš v vrtec. Mama, kako si neumna. Ta mali hodijo v vrtec, mi ta veliki pa v vrt. Zdaj pa že dovolj skozi, pripriči ubogaj, drugače. Zmeraj enako, ubogasto noga. Življenje je strašna nadloga. Nehaj bo zatekati naokrog, se bo še prehladila. Obuj si čevlje, ker moraš v vrtec. Ko bi le vedela, kje jih imam. Tukaj v kutu se nekateri skrivajo.
1, 2, 3 in še četrtega. Takole. Pod posteljo se tudi še nekateri skrivajo. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 6, 8, 9, 10, 11, 15, 17 in še zadnjega na desni strani. Takole, še levo stran. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 6, 8, 9, 10, 11, 15, 17 in še... No, ja, kje pa so ostali čevlji? Tukaj so, pod blazino. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 6 in še zadnjega. Takole, končno sem obuta. Zdaj pa v vrtec, med otroke, igrat se. A je tukaj vrtec? Te doma niso naučili, obstajajo tudi besede oprostite, gospa, dobro jutro in prosim. Oprostite, gospa, dobro jutro, prosim. Kakšno dobro jutro neki, danes že, krepko si že zamudila jutro. No, potem pa dober dan, gospa. Kakšen dober dan, slab dan, ko moram kar naprej nazaj čistiti za temi packami. Oprostite, gospa, je tukaj vrtec? Tukaj je vrtec, ampak le za otroke. Živalski vrtec je na drugem koncu mesta, pojdi tja. Zakaj le? Zato, ker si žival. Saj bi rajši šla v živalski vrtec, ampak mama mi je rekla, da moram danes v otroški vrtec. Ti žene sodiš k nam, preveč nog ima za ta vrtec. Tukaj je vrtec za dvonožne mladiče. No prav, gospa, si bom pa poiskala vrtec za 100-nožne mladiče. Nasvidenje. Joj, le kaj si mi naredila, raztresla si me smeti? Hej, te Roma, niso naučila, se moraš opravičiti, če kaj ušpičiš. Joj, oprostite, gospa. Pravkar sem počistila garderobo, ti si me pa spet vso posvinjala. In to za nalašč. Nisem za nalašč, častna 100-nožja, res nisem. Tiho, sem te videla. Jaz pa kar naprej nazaj ne čistim in snažim in luščim in rivam. Še te bom pometla med smeti, ti ne snaga ti! Kakšno kričanje pa je to? Sedaj imamo igralno, ne pa razkrajalno. Prosite, vi ste, gospa Snažika, dobro jutro, prosim. Ja, je kaj narobe, gospod učitelj? Ne, sploh ne. Ravno to smo te vprašati. Je kaj narobe? Gospod učitelj, tukaj je zmeraj kaj narobe. Pravkar sem počistila garderobo, zdaj pa spet vsa pozvinjana. Ja, kako pa to? Ja, tako pa to. Ko pa vi, gospod učitelj, v vrtec sprejemate pošasti, ki mi v prostore zanesejo več umazanije kot vsi otroci skupaj. Oprostite, kakšne pošasti? Ja, tole 100-nogo tam. Aha, ti si tista ta nova, kaj ne? Dobar dan, gospod učitelj, in nasvidenje. Dobar dan, 100-noga. Kam pa? Saj si kome prišla. Zakaj pa nasvidenje? Zato, ker vidim, da tukaj nisem dobrodošla. Ja, seveda si dobrodošla, kaj pa govoriš? Le teta Snažilka je malce nevoljna, ker mora čistiti za tabo. Je težko z njimi, kaj ne, gospa Snažilka? Gospod učitelj, povem vam, 100 rokov potrebovala, da bom počistila za to 100-nogo. Kaj bi mi brez vas, gospa Snažilka? No, punčik, zdaj se pa le hitro sezu in se pojdi igrati v igralnico.
Zetek si že zamudila in veš, jutri reči pravočasno pridi, ker zamujanja pri nas ne maramo. Prav, gospod učitelj, takoj se bom sezula. Čistim vrata, ribam črna tla, naj se ploščice bleščijo do neba. Naš edini svet je postal sekret. Biksam loščim zdrsani parket, vsako jutro je umazan spet. Naš edini svet je postal sekret. Perem okna, brišem večni prah, kmalu se je svinsko, da je strah. Naš edini svet je postal sekret. Človek je umazan po naravi, kamor pride vse po vrsti onegavi. Naš edini svet je postal sekret. Fuj, otroci so najhujši packi, vse posod svinjajo kakor backi. Naš edini svet je postal sekret. Naš edini svet je postal sekret. Takole, končno sem sezuta. Zdaj pa brž v igralnico. Men otroke zbrane, igrat se. Strah in groza, le kaj si mi spet naredila ti vdova mala? Znorela bom, znorela, čisto znorela. Vse še enkrat pomesti, vse še enkrat od začetka, 100-krat na ran, 100 rok, 100 nog. Joj, oprostite, gospa, 100-krat oprostite. Vam bom pomagala, bom jaz Na, nikar se ničesar ne dotikaj, ti so taca, ti! Kaj je? Kakšen hrup je to? Kaj se danes dogaja v tem vrtcu? Tako se vendar ne da delati. Oprostite, vi ste, gospa Sanžika? Le poglejte, kaj mi je taca spet naredila, same smeti. Ves svet je postal sekret. O, tace. Le poglejte, kaj ste spet naredile. Gospa Snažilka, vi pa res tako ugarate. Vas bom predlagal za zvišanje plače. Ti, stonogica, drugič pa reši malo pazi in zapomni si, bosa, ne smeš tekati po vrtcu. Ampak, če ste mi rekli, da se moram sezuti. Sezuti, če le da, in obuti copate, razumeš? Sej res. Oprostite, gospod učitelj, takoj si bom obula copate. 1, 2, 3, 4, Ta sto taca, same smeti. 5, 7, 6, 28, 29, 49. Znorela bom, znorela, čisto znorela. 51, 54, 55. Same smeti, le kdaj bom to vse počistila? 57, 56, 82. Ves svet je postal sekret. 83, 85, 91. Znorela bom, znorela, čisto znorela. In še 100. Takole. Zdaj pa lahko končno grem v igralnico. Mir, otroci, mir! Brez prerivanja, prebujte se, pospravite copate, mir! Ja, kam pa kam, otroci? Joj, izginili so kot kafra. Le kam so šli? Vendar igrate na dvorišče. Grem še jaz. Na počakaj, na dvorišče ne smeš v copatah, mora si obuti čevlje. Le kako ne si obujem čevlje, ko pa si moram najprej sezuti copate. S teboj pa res križ. No ja, saj se mi še kar sliviš. Tudi ti bi potrebovala 100 rok, tako kot jaz. Se to ni vrtec. Tu je norišnica. 100 noga. Dajmo. Vsi so že na dvorišču.
Pohiti, obuj se! No, me prav zanima, če vas sploh naša svet čevlje v tej zmešnjavi. 88, 82, 99 in 100. Takole, sezuta sem. Si že gotova? Takoj bom, samo še trenutek. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 6, 8, 10, 15, 31, 10, 12, 40. Še nisi gotova? Takoj bom. Pohiti, prosim. Saj hitim. 49 in še 50. Takole, še desno stran. 51, 52, 54, 55, 57. Si že končno gotova? Takoj bom. 98, 10, 12, 13, Pohiti, prosim. Saj hitim. 98, 99, 10 in še 100. Takole. Zdaj pa lahko končno grem na dvorišče. Kaj pa vezalke? Imaš toliko tipov, si pa ne zna zavezati vezalk. Se bom jutri naučila. Na počasi, punči. 2krat sem že pošpravila za tabo v 3. primer ne gre v raro. Ven te spustim šele takrat, ko boš pospravila vse te copate. Kaj? Vse te copate te pa že niso moje, že ne? Ja, moje tudi ne. No prav, gospa. Vse naredim, samo da me spustite ven, da se igram z otroki. Pa pohiti, ker se kmalu vrne na kosilo. Gospa, poglejte, kako lepo sem uredila vse te copatete. No ja, za silo. Smem zdaj ven? Nej ti bo. Hurra, živelo dvorišče, živeli otroci. Spet so izginili kot kapra. Kam so pa zdaj šli? Vedlinico, vendar, čas je za kosilo. Saj res, kako diši, kar sline se mi cedijo. Grem še jaz. Hej, počakaj. Vedlinico ne smeš odcevlih, hitro se prebuj. Zdaj ima pa končno dovolj tega nenehnega preobuvanja in sezuvanja. Čevlji gor, čevlji dol, copate dol. Grem na kosilo in pika. Pa ne v čevljih. Dovolj imam čevlje posod, roke posod, 100 roke in jaz imam 100 rok. Ti si 100 roka, jaz sem 100 roka, jaz sem 100 roka, ti si 100 roka. Mamica, domov hočem. Mama. Otrok moj, kaj ti pa je? Zakaj jočeš? Mamica. Kaj ti ni všeč v vrtcu? Ne. Uboga moja deklica. Prvi dnevi so vedno težki. Si že kosila? Ne, nisem. Sem bila prepočasna. No, potem pa pojdiva domov na kosilo. Doma se bomo vsem lepo pomenili. Popoldne boš pa šla obiskat babico. Veš, babica 100 000 noga je zelo bolna.
Dobar dan, babica 100 000 noga. O, pozdravljena, mala moja stonogica. Izvoli, prinesla sem ti bombončke. Ti se vas zmeraj spomniš na staro sladko sedico. Hvala lepa. Torej pa bo najbolje, da te bombone kar obdržiš in sama poješ. Veš, ne počutim se najbolje in mi bomboni sploh ne dišijo. Kaj? Bomboni ti ne dišijo? Potem je pa res hudo s tabo. Kdo te pa to rekel? Mama, Kaj ti je pa rekla? rekla mi je, da te ne smem povedati. Česa mi pa ne smeš povedati? Rekla mi je, da ti ne smem povedati, da boš umrla. A tako? Ampak, babica, moraš mi obljubiti, da ne boš povedala mami. Da ne bom povedala česa? Moraš mi obljubiti, da ne boš povedala mami, kako sem ti jaz rekla, da boš ti umrla. Brez skrbi, stonogica. Ti si obljubila mami, kako mi ne boš povedala, da bom jaz umrla in mi tudi res nisi povedala. Čast na stonožja. Častna stonožja. Hvala, babica. Daj, povej mi, kaj pa to pravzaprav sploh pomeni umreti? Si ti že kdaj umrla? O, ko bi ti vedela, kako te imam jaz rada, ljubi moj otrok. Zdaj mi pa reči povej, kako je bilo v vrtcu? Slabo. Ja, zakaj pa? Zato, ker se ne znam zavezati vezalk. Ti bom pa jaz dala denar, da si kupila takšne čevlje, ki jih ne boš morala kar naprej nazaj zavezovati. Čevlje brez vezalk, kaj praviš? Hurra! Hvala, babica. Mua! Ampak tudi to ne bo pomagalo. Ja, zakaj pa ne? Zato, ker me vsi zafrkavajo. Zakaj te pa zafrkavajo? Zato, ker sem. Oprosti, tega pa res ne razumem. Vsi te zafrkavajo zato, ker si kaj? Ja, zato, ker sem 100 noga vendar. Ja, pa kaj je narobe, če si 100 noga? Jaz sem 100 000 noga, pa kaj? Nič narobe, le malce zoprno je, ko kar naprej zamujam. Preden si obujem in sezujem svojih presnetih 100 nog, sem že pozna. Pozna za vrtec, pozna za igro, pozna za Si malico. hudo zamudila vrtec? Za 1 uro. Namesto ob 7 sem prišla ob 9. To ni nič, ko bi ti vedela, koliko jaz zamujam. Kaj? Ti tudi? Še vprašaš, jaz sem vendar 100 000 noga. Preden si jaz obujem vseh svojih 100 000 nog, mine cel dan. Vsak dan zamudim po en dan. Zjutraj hočem v pekarno po svež kruh, pa prispem v pekarno šele naslednjega dne zjutraj. Zato pa kar naprej jem star kruh. Babica, bom jaz šla zate v pekarno po svež kruh. Hvala, stonogica, ampak ni treba. Nisem več lačna. Ko sem pa bila v tvojih letih, sem pa bila kar naprej lačna. Lačna kot kobilica. Cel travnik bi lahko snedla. Tudi ti, stonogica, moraš ogromno jesti, da bo zrasla v lepo 1000 nogo. Ampak jaz ne želim zrasti. Ne želim postati 1000 noga. Ja, zakaj pa ne? Zato, ker me bodo potem še bolj zafrkavali. Stonogica, zapomni si našo prastaro stonožjo modrost. Več nog imaš, več veljaš. Kaj res? Res, poglej, če imaš eno samo nogo, potrebuješ palico. Če imaš 2 nogi, se lahko spotakneš in si zlomiš eno ali pa obi. Če imaš pa tako kot ti, kar 100 nog, potem ti nihče nič ne more. Potem si kraljica vesoljnega sveta. Saj res? Na to pa sploh nisem pomislila. Babica, prav imaš. Več nog imaš, več veljaš. Zdaj pa rejši pridi domov. Pozno je že, mamica bo že zaskrbljena. Stonogica, prosim te, odpri vrata. Joj, babica! Ja, kaj pa je stonogica? Joj. Ja, kdo je prišel? Babica, ena strašna, zoprna, suha gospa, tako je suha, da so jo same kosti in tako srepo gleda, da me je grozno strah, joj. Ne boj se, stonogica. To je moja stara prijateljica, gospa Matilda. Dober dan, gospa 100 000 noga. Dober dan, gospa Matilda. Torej je napočil trenutek,
Da, čas je, da se poslovite. Stonoga, ljuba moja deklica, čas je, da se posloviva. Ja, kam pa greš, babica? S gospo Matilo grem na sprehod. Babica, nikar ne hodi z gospo Matilo na sprehod. Gospa Matilda diši po snegu in ledu. Gospa Matilda te bo peljala na sneg in led, da se boš prehladila in boš imela vročino in ti bo teklo iz nosa. Ne boj se, Stonogica, ti kar mirno prvi domov in lepo pozdravi mamico. In zapomni si, do konca svojih dni si zapomni, kar sem ti rekla. Več nog imaš, več veljaš. Babica, pojdi rajši z mano na sprehod. Jaz te bom peljala na sonce, da nama bo toplo in lepo. Žal mi je, Stonogica, že dolgo sva z gospo Matildo zmerjeni za ta sprehod. Dan se izteka, dolga pot je pred nama. Čas je, da greva. Prav, jaz sem pripravljena. Stonogica, s Bogom. Babica, tako stara si, pa tako pozabljiva. Bosa, vendar ne moreš na sprehod. Vse je vse eno. Ni vseeno. Kakole moreš reči, da je vseeno? Gospa Matilda, kakole morate reči, da je vseeno? Jaz imam rada svojo babico in ne pustim, da bi bosa hodila po snegu in ledu. Seveda, seveda, obujte si čevlje. Čaka naju dolga in trnova pot. In obujem prvi desni čevlj, in obujem drugi desni čevlj, in obujem tretji desni čevlj, in obujem četrti desni čevlj, in obujem peti desni čevlj, in obujem šesti desni... Babica, tako stara si pa še vedno ne znaš šteti. Po 5 pride 7, po 7 pa šele 6. A tako, naučimo se, dokler smo živi. 5, 7, 6, 8, 9, 10, 11... Babica, ne reče se 11, ampak 11. Ja, zakaj pa 11? Zato, ker pride po 10 11. Se ni logično. Torej, 10, 11, 12, 13... Babica, 13 preskoči. 13 je nesrečna številka. 13 je moja številka, zato je ne smeta preskočiti. Tita mala pa nehe klepetati in raj podaje babici čevlje, da se čim prej obuje. Prav, gospa, bom gospa. Vi, gospa, pa prosim, pohitite, mudi se nama. Oprostite, gospa, saj ste sami rekli, da bosa ne more na tako dolgo in trnovo pot. Že, ampak prosim vas lepo, pohitite, saj niste edini na svetu. Danes moramo obiskati še 20 drugih stran. Sej hitim. Kaj ne bo nikoli konca sem tem čevljem, nogami številkam? Ne bodite tako neočakani, gospa, to je vendar šele začetek. Kaj? Začetek? Tega ne zberimeč. Dobro si me prinesla okrog ti zvita nešteto nogati. Ti boš edino bitje v vesolnem svetu, ki bo večno živelo. Kaj ti jaz, gospa Matilda, ne bom nikoli dočakala, da se ti 100 000 noga obuješ. Odšla je coprnica, zmagala si, bravo, babica. Ti si zmagala, ti mala moja Stonogica. Odlično si se spomnila finta za obuvanje. Ti si moja mala, pametna glavica. Torej boš ostala tukaj in z mano hodila na sprehode. Vse življenje sem posod zamujala na zmenke, ker sem si morala obuti toliko čevljev. Končno mi je to zamujanje prišlo enkrat prav. Zamudila sem svojo lastno... Kaj si zamudila? Nič, sprejel z gospo Matildo. Veš, babica, prav imaš. Več nog imaš, več veljaš. Jaz sem deklica, deklica stonoga, pesem Žeroni, Žeroni iz Roga. Jaz sem deklica, deklica stonoga,
Jaz imam večno kot lovca, ki stanuje sredi loga. Jaz sem deklica stonoga. Jaz imam večno kot leva iz pragoznega brloga. Jaz sem deklica stonoga.